Poletje je res neugoden čas, ne, za paciente z krčnimi žilami. To je stara resnica, ki jo potrjuje strokovna literatura, podpirajo pa jo tudi izkušnje. Naj ponovim za doktorjem Matjažem Vrtovcem iz Kliničnega centra v Ljubljani. Poletna vročina in poletno sonce krčne žile samo še poslabšata. Doktor Vrtovec. Veste, naše telo ima mehanizem, ne, da pravzaprav z širjenjem venskega sistema hladi celoten organizem. Ne. Se pravi, takrat, ko nam je vroče, ne, je refleksen odziv organizma ta, ne, da se vene v periferije telesa nekoliko razširijo, da kri na periferiji telesa nekoliko zastaja, ne, in to pripomore k boljšemu hlajenju celotnega organizma. Ne. Ljudje rečemo krčne žile. Te lahko nastanejo zaradi prekomerne telesne teže, hormonskih sprememb in življenjskega sloga, ki zahteva dolgotrajno sedenje ali nepremičen stoječ položaj. Pomemben vpliv imajo tudi genetski faktorji. Najpogosteje oslabi žilna stena površinskih ven na zadnji in na notranji strani nog. Dr. Matjaž Vrtovec. V resnici se v medicini uporabljata dva izraza, kronična venska bolezen in kronično vensko popuščanje. A ne? Večinoma gre to za dogajanje na spodnjih okončinah, je pa to entiteta, ki prizadene zelo veliko ljudi. Strokovnjak ocenjuje, da za krčnimi žilami oziroma za kronično vensko boleznjo trpi kar do 40-50% ljudi, ženske pogosteje od moških. Kako pogosta pa je težja oblika obolenja? Naj vprašam drugače, kako pogosto je kronično vensko popuščanje? Napredovale oblike pomenijo takrat, ko pride že tudi do sprememb, trofičnih sprememb recimo na koži ali pa celo do odprtih ran na spodnjih okončinah. A ne? Tudi takih ljudi, ki imajo take težave v populaciji, kar precej, a ne? Spet nekoliko več, mislim, žensk kot moških. Celo tistih z najhujšim zapletom te bolezni, to je z odprto ali pa intermitentno zaceljeno rano, se pravi venskim ulkusom, je v populaciji nekje 3% takih, ki imajo zaceljeno rano, pa 0,3% populacije, ki ima aktivno odprt venski ulkus. To recimo, če preračunamo na slovenske razmere, pomeni, da je v Sloveniji takih ljudi tam med 5 in 6 tisoč. Ultrazvok. Dr. Matjaž Vrtovec je po specializaciji interventni radiolog. Ja, glejte, interventni radiologi smo ena posebna, malce kot oči javnosti odmaknjena specialnost. Interventni radiologi smo tisti, ki izvajamo posege s pomočjo presvetljevanja pacienta z rentgenskimi žarki. Se pravi, ves poseg se dela tako, da se pacienta načeloma ne reže, a ne? Da se v telo pride skozi vstopna mesta, ponavadi so ta vstopna mesta v žilje, ni pa nujno, a ne? Lahko tudi v druge organe. No in potem z takim specialnim drobnim materialom, katetri, baloni in tako naprej, potujemo po človeškem telesu in v resnici izvajamo te naše posege, ki so veliko krat na žilju, ne pa samo na žilju, a ne? Tako rekoč od znotraj. Smo pa rahlo odmaknjeni od oči javnosti, ja, ker nismo specialnost, ki bi imela recimo primaren dostop do pacienta, a ne? K nam napotujejo pacienta že specialisti, a ne? In ker gre tukaj tudi za zelo kompleksno dejavnost, ki vključuje veliko tudi še drugih profilov in zahtevne aparature rentgenske, a ne? Smo pravzaprav omejeni na večje centre, a ne, in se ta specialnost ne izvaja ravno v vsakem zdravstveni ustanovi. A ne. Arterije, arteriole, kapilare, venule in vene. Vse to so krvne žile, po katerih v telesu teče kri. Skozi venule in vene teče kri iz oddaljenih tkiv in organov, iz telesnih okončin, nazaj v srce. Ker imajo vene tako tanko steno, a praviloma večji premer kot arterije, teče kri skoznje počasneje in pod manjšim tlakom. Dr. Vrtovec. Mehanizem dogajanja pri kronični venski bolezni oziroma kroničnem venskem popuščanju je naslednji. A ne? V praviloma povrhnjih venah, a ne, pride do popuščanja zaklopk. Se pravi, v venah, normalno delujočih venah, so drobne zaklopke, drobne lističi, a ne, ki spuščajo kri v smeri od periferije, se pravi od vseh koncev telesa, proti srcu. V nasprotni smeri pa ne.
Postrojniško bi se temu reklo, da delujejo kot neki protipovratni ventili. A ne? Po arterijah, če naredim primerjavo z arterijskim sistemom, a ne? Po arterijskem sistemu, po arterijah, kri teče zaradi utripanja srca, je v ozadju torej neka črpalka srčna. A ne? V venah pa se kri premika nazaj proti srcu, a ne? Zaradi pasivne razlike tlakov. Ta tlačne razmere v venah se torej spreminjajo, recimo takrat, ko hodimo, ko ne vem, telovadimo ali nekaj podobnega, ne, takrat se naše mišice v nogah krčijo, ne, ker vene tečejo med mišicami in imajo tudi dost mehkejšo steno, če temu tako rečemo, da arterija, ne, se ob krčenju mišic, ne, stiskajo tudi vene, ne, in to povzroči potovanje krvi od periferije proti srcu. Takrat, ko mišični tonus, temu rečemo, se pravi, ko mišica popusti, ko ne deluje, a ne, recimo med korakanjem, takrat pa bi, če zaklopka ne bi preprečila vračanja krvi nazaj proti periferiji, a ne, ta kri seveda zastajala oziroma se vrnila nazaj po venskem lumnu. No, to je približen mehanizem, kaj se pri krčnih žilah, če temu tako rečem, začne dogajati. A ne? No in seveda to zastajanje krvi najprej pomeni višji tlak v sami veni na periferiji, a ne? Potem se pa sčasoma ta tlak preseli tudi v okolno tkivo, kar pomeni zastajanje vode, prehajanje tekočine, torej iz lumna žile, a ne? Okončina oteče. A ne? Ta oteklina je ponavadi ima značilen vzorc tak, da je zjutraj z nogami vse v redu, a ne? Potem pa preko dneva, ko smo veliko na nogah, ne, se to zastajanje krvi izrazi in torej noge proti večeru bolj otečejo, postanejo težke, ne, vsi tisti klasični simptomi, ne, ki jih ljudje s krčnimi žilami dobro poznajo. No, če pa to stanje dolgo traja, ne, pa seveda ta oteklina potem čez noč ne oplakne več, ne, postane stalna, spremeni se tudi struktura kože pod kožja, ne, koža spremeni tudi barvo, a ne, postane temnejša, rjava, usnjata, a ne, in na koncu vsega tega dogajanja pride do spontano odprte rane zaradi propada tkiva, seveda zaradi, torej, kot do zdaj omenjeno, zaradi spremenjenih tlačnih razlik v samih venah in v tkivu okrog njih. Ultrazvok. Takrat, ko so vene zaradi bolezni že široke, a ne, jih zunanje, visoke zunanje temperature še dodatno razširijo in seveda kri še bolj zastaja, a ne, v teh širokih razširjenih venah, a ne, in seveda celotna kaskada je še bolj izrazita, a ne, in torej tudi vse težave, ki so po zimi seveda manjše, a ne, se potem v poletnem času in višjih zunanjih temperaturah bolj izrazijo, a ne. Dr. Vrtovec opozarja, da se težave z venami pojavljajo postopno in počasi, skozi daljše časovno obdobje. Pozni zapleti se ne zgodijo čez noč. Da do poznih zapletov pride, traja leta, desetletja. A ne? Če pa seveda nič ne naredimo, potem ja, je pa končno stanje lahko tako. A ne? Se pravi spontano odprta rana. Kaj lahko naredimo? Zdravljenje v bistvu bazira na treh stebrih. A ne? In sicer na kompresijski terapiji, se pravi povijanju nog, nošnje kompresijskih nogavic, a ne? Lahko je pristop kirurški in tukaj je v zadnjih letih postal zlati standard endovenska terapija, se pravi takrat, ko se žilo zdravi od znotraj z minimalno invazivnim posegom, a ne? Ali pa klasična kirurgija z stripingom, se pravi odstranitvijo žile. A ne? In tretji stebr je seveda medikamentozni, tudi z medikamentozno podporo se tukaj da pomagati, vsaj v smislu olajševanja simptomov, pa tudi nekaterih znakov, recimo zmanjševanja otekline edema. Temo nadaljujemo prihodnji teden. Dr. Vrtovec bo predstavil nekatere diagnostične postopke in opisal najbolj učinkovite metode zdravljenja krčnih žil. Že zdaj vas vabim k poslušanju.